Režiser Matjaž Pograjec. Matjaž Pograjec, ja. Režiser predstave Marš ljubezni. Marš ljubezni, ja. Zdaj, kakor si povedal, to je reciklaža ene scene iz filma. Ja, osnova za predstavo je reciklaža scene iz filma, ne? Ja, Battleship Potemkin oziroma Križarka Potemkin, Eisenstein. Človek, ki je delal MTV montažo 80 let pred MTV-jem. Predvsej fascinantna zgodba. S tem, da smo mi te ljudi zamenjali z slinki, ki se mi zdi, da imajo en karakter. Ni tako, da bi bili kao vojska, da bi vsak ravno dol tekel, ampak pač ima vsak svoja zgodba. En gre po stran, en drvi dol, en se prekopica in gre enkrat v eni smeri, pa jo spremeni, pa gre v drugo smer. Podlagani pa bojo ne s chroma key tehniko, tako da pač ne bojo tekli samo po tej zeleni klančini, ampak da ne klančina služka to zadje. Tokrat, ne vem, vremenski napovedovalci stojijo pred modrim ozadjem, na katera se potem lepijo lahko različne ozadja, različnih pokrajin, mest tega sveta. Zdaj v tej sceni so ljudje umirali, ne, na stopnicah. Ja, v tej sceni so umirali, ja. Zakaj tukaj pa Marš ljubezni? Ja, pač spremenili smo sporočilo, ne. V bistvu je ideja, da pač, če boš tekel, boš preživel, ne. Sprav, vredno je pa teči iz ljubezni. Koliko cajta že vse skupaj nekako nastaja? Ja, od prvega brainstorminga, sicer mislim, da ni 2 leti, ampak kakšno leto je pa sigurno, ne, ali pa leto pa pol. Pač pol pa, da se je vse uskladili, pa zadnja 2 meseca je zelo intenzivno, ja. Da ste pa konstrukcijo začeli delati, kaj je res ogromno, no? Koliko se je prej spovedal, koliko? 18 ton? Konstrukcija ima 18 ton, ja, to, kar zdaj tle gledamo in kar je na kameri, je tako, ne, to je samo polovica konstrukcije. Ta del po širini je to pol, je 6 metrov do tle, ne. V osnovi bo 12, ne, se pravi bo toliko široke tole oziroma še malo več. Po dolžini je pa to 2/3, se pravi zdaj imamo 12 metrov, v originalu imamo pa 18. Konstrukcija je bila narejena glih kar, prej smo imeli zmer neke te gride, s katerimi smo si pomagali. Tako da v bistvu je zdaj prvič, da je postavljeno recimo 2/3, ajde. Tako da zares vse skupaj bo postavljeno v Franciji, prej ne bo. Torej to je v bistvu zdaj sam nekak test na postavitev? To je test, provizorija, tako da vidimo dela, dobro padejo, tako kot je treba, kako delajo trakovi, na kaj je treba biti pozoren, kako pridejo luči, ali deluje ali ne deluje, kaj je treba spremeniti, kaj je treba odrezati, kaj je treba popraviti. Ni pa to avtomatsko, ne? V bistvu to je pol avtomatsko, ne? Ampak mislim, da bom razvil, ne? Za to sceno tukaj je zadolžen Sandi Mikluš, ki se je vse to spomnil. Zdaj jaz mislim, da s časoma jo bomo spremenili tudi popolnoma avtomatsko. Zdaj samo vprašanje hitrosti je nalaganja slinkijev, ne? Ker pač jih rabimo veliko in s tako maso, da tam zgoraj je 11 valjev in tako, če to non-stop nalagaš, v bistvu lahko ena oseba skrbi za 2 valja, več ne. Tako da je pač pol tam 5 ljudi gor, ki skrbijo za to. Tako da gor se pripelje avtomatsko, pol tam na vrh padejo v škatlo, pol jih pa iz škatle je treba gor dati, pol pa spet gre avtomatsko dol. Ta umestni moment je človeški. Dobro. Faktor. Najlepša hvala. Hvala vam. Čau.